Hvala, Jezus. Bog blagoslovi Slovenijo, za raj na zemlji. Zure, Stanislav Zure. Izzivam te na javno soočenje, da bova razglabljala Jezusove nauke, njegovo pot, resnico in življenje, ki vodi k očetu v nebesih. Stanislav Zure, Egidi Kozjek, na Facebooku Rodovni vrtičkar, te pozivam, da se javno soočiva in da najdeva pravo pot Jezusovih naukov. Naslov je Nova vas 39, zgornja resnica 4201. Časa imaš pa en teden, da mi odgovoriš, a ne, ker tole bo šlo na YouTube. Ne. Jezusovi nauki se bodo upoštevali 1000%. Malo bova pogledala, kaj so ven vrgali svetega pisma, pa po katerih delih se vi ravnate, oziroma po katerih naukih se jaz ravnam, da Slovencem odpremo srca za prihod pričakovanega preroka dr. Ourja. On je izpolnitev prerokbe Malahija 3 in tudi o tem bova govorila. Bog te blagoslovi, Stanislav Zore. Posrečno.